V Ljubljanski ulici pri Špini se je tudi letos v tem tednu odvila že tradicionalna decembrska zmrzav. Gre za 4-dnevni prednovoletni festivalček, ki ga organizira Dragomislej Mef v domači ulici za domačine in domačine po srcu. Letos, ko je vreme zagodlo in so v Izoli odpovedali kar nekaj napovedanih koncertov, so Izolani željno pričakovali, da zadevo popravi Mef. So, ne vem, kako je, kar nekaj so vsi hodili, ker bo smrzal, ne? Pa smo rekel, ja bo, ne? Sedi, rečeš in pa je, ne? Ja, seveda, ja. Ja, in veš, kako je, ne? Mi smo vse delamo v življenju tako, ne? Nikoli ne imajo nobenih načrtov, veš, nam pošeljajo recimo vsi ponudbe za drugo leto, mi nemo pojma, kaj modeli drugo leto, ne? Ampak pa rečemo, ajde gremo, ne? Tako, ne? Letošnjo zmrzav so stopili lokalni bendi. Poudarek je bil na plesni glasbi, da so se lahko obiskovalci tudi zavrteli, zraven zapeli in se segreli. Kljub nestanovitni vremenski napovedi so tako na praznični ponedeljek zmrzav otvorili Turn on Irish, primorska skupina, ki preigrava irsko plesno glasbo. Sledili so akustični Prizma, ki so igrali stare uspešnice, v sredo ob našem obisku pa so oder segrevali domači rokeri Zoxes. V četrtek je zmrzal nekoliko bolj intimno zaključil Boštjan Velkavrh. Imamo sve sreče, ko pamet izmeraj. Res, nam je v enih 10 letih, recimo četrtkovih večerov pri Špini, je 3-krat morda padal dež. V glavnem, zmrzal je že tradicionalna, bo tudi vnaprej. Ja, očitno smo jo naredili v nemogočih pogojih, mraza totalnega, mislim, da, pa se kaj ne bi, takih klimatske spremembe nam grejo na roko, ne, vreme je smeri bolj toplo, 10 stopinj Celzija, 8 uri zvečer, kaj ćeš boljšega, ne. In ne, in vesel sem predvsem pa, da pridejo, vsak večer pridejo drugi ljudje, veš, ne pridejo to isti, ampak pridejo drugi ljudje, ker očitno imajo bendi svojo publiko, ne, to je edina rešitev za bende, bend mora imeti svojo publiko, ne. In publika je bila številna in zadovoljna. Celo poletje so tu ob četrtkih zvečer prireditve. Razni ansambli nastopajo, včasih tudi malo zaplešemo in je prav prijetno tu ob četrtkih pri Špini. Tudi ko je zmrzal, se pravi pred novim letom? Zdaj pred novim letom sem pravzaprav zdaj prvič, ker skos malo dežuje, pa moram priti z Livad dol in že malo stara sem, pa težko hodim, pa zato ne pridem dol. Ja. No, ma ste prišla danes? Ja, danes sem prišla, ker sem se nadala, da ne bo dežja. Ma danes meni je bilo to super, le tak dogodek bi se mogel marsikje zgoditi večkrat na leto, ne samo v tem času in svaka čas Mefu, Mef za župana. Zadovoljni in preširni pa so bili tudi nastopajoči. Vlasti povej mi, ravno kar si prišel z odra, kako je bilo danes, kako ste se imeli na koncertu? Na čuj, super je bilo, narod se je vzival, ta Vižentin je naredil super, smo se lepo vrčuli in kaj češ več, potem mora nekaj ratati. Ne? Drugače, prihajaš sem na zmrzavo oziroma na te prireditve pri Špini večkrat? Ali? Ja, sem že leta in leta tle, ne prav vsakega, ma skoraj. In kako komentiraš te koncerte? Ma, meni je ful dobro, zato je vse domača scena, domača se ljudje že poznajo med sabo in tako. Več se ne more želeti, ne, tako, da si v dobri družbi. Ja, jaz sem član skupine Turn on Irish, super je bilo ponedeljek, tako da sem rekel, da zmeraj tukaj igram, moram enkrat priti pogledati koncert, ker ne bom tle igral in tako da sem danes res otrgal cajt in prišel pogledati. Super. Taka starinska prava muzika, the best, evo. Sem kontent. Po Zoxih pa je za zaključek večera poskrbel obalni slavček Slavko Ivančič, ki ga je Mef hudomušno zbezal na oder. Alora, demo ga zdaj sprovocirati, da gre igrati. En aplav za Slavka Ivančiča iz sosednje občine. Ja, dej, ja se vedem, kjer, čim prej končaš, da greš lahko domov, ne? Ivančič je v veselje prisotnih odigral nekaj svojih in nekaj uspešnic skupine Faraoni, razgreta publika mu je pritegnila in večer se je zaključil s prijetnim druženjem. Vsaj za nekaj dni je zmrzal premagala meglo in dež. Po dobrih 3 letih je na ulici Osvobodilne fronte 10 svoja vrata ponovno odprl bar Čirkolo.
Na kratko, kako se počutimo? Se počutimo zelo dobro, saj nas je tudi skupno sprejela v njihov dom in nas sprejela zelo z odprtimi rokami. Tako da bar Čirkulo, kot sami vemo, je bil zaprt zadnje tri leta. Zdaj ponovno se odpira z staro dušo v malo prenovljeni obliki. Tako da rano se z Jernejem se počutiva super. Že kot sem rekel prej, kot dijak in kot študent sem rad zahajal v ta kafič in dejansko smo ga hoteli nazaj odpreti in obuditi to staro navado Koprčanov. Lokal sta v svoje roke prevzela dolgoletna prijatelja, ki imata že veliko skupnih predhodnih izkušenj. Prvo smo začeli dol v Kidričevi ulici z Okusi Istre. To je začela prvo njegova familija, oče, njegov pa Jernej. Tem sem se še jaz nekako priklopil zraven. Pol pa smo začela z podjetjem, ki se ukvarja za prodajo vin in piv. In ker eno gre z drugim, sva 2020 tudi vzela pizzerijo Atri, ki pa je tle na Črnjanski ulici. Tako da izkušen, glede na to, da smo mladi, imamo kar nekaj. Glede na to, da imata sodelavca v najemu več gostinskih obratov, sta poskrbela tudi za to, da ima vsak izmed njih vodjo. Sem Alen Gustinčič, vodja Čirkulo bara. Hvala mojim partnerjem iz pizzerije Atri, smo končno vrnili ta skriti biser Koprčanom. Moja naloga v Čirkulu pa je to, da dam vsakomu našemu gostu nasmeh in poskrbim za to, da se imajo fajn. Najemnika bližnje pizzerije Atri se nadejata, da bo ta prispevala tudi k delovanju Čirkola. Vedno gre skupaj hrana in pijača. Ne? Tako da v samem Atriju je predvsem dosti obiska iz strani študentov. In upamo tudi te študente bomo priselili v Čirkolo in obratno. In dejansko, kot sem že dejal, hrana in pijača gre skupaj, tako da bomo probali to sinergijo vedno povezati. Bar Čirkolo se nahaja v palači, v kateri ima sedež Koprska italijanska narodna skupnost, s katero bosta najemnika v prihodnje tudi sodelovala. Eventu pa vam že zdaj lahko rečem, da jih bo bilo dosti. Zaenkrat je odprta samo notranjost bara. Sama terasa bo odprta spomladi. Dejansko smo pri finiširanju raznih del še. Dejansko čakamo še pergolo za zelenitev same terase. Terase, kot je bila nekoč, ni več, ker so veličastna drevesa bila v procesu obnove posekana. Upamo, da tudi v prihodnje bo tudi taka terasa, kot je bila včasih z zelenjem in da bo še lepša terasa, kot je bila. V baru ponujejo pestro izbiro sladic, slaščičarne Mariza iz Padove, veliko vinske ponudbe in toste, tramecine, sendviče ter narezke. Na božični dan smo obiskali Rampin, najstarejšo betolo v Kopru. V njej se je odvijal prav poseben dogodek. Nekateri člane zasedbe Pero srce so v sodelovanju z glasbeno skupino Peška pripravili pravi mali muzikal. Predstava je nosila naslov Hare Christmas in je na satiričen način orisala Jezusov 33. rojstni dan. Več o nastanku predstave nam je povedala Lija Lovič. Mi smo bili zmedeni z Borisom že tako pol leta nazaj, da bomo igrali. In potem smo rekli, zakaj se ne družimo Peška in Pero srce, da naredimo nek šov, ki je samo koncert, je itak zmeraj, samo njihov šov, tako. Reči, naredimo nek collaboration in naredimo neko super predstavo. Mladi koprski umetniški kolektiv Pero srce se ukvarja s povezovanjem različnih umetniških zvrsti, od poezije in glasbe do performansa. V tokratni ediciji predstave pa so nastopili le nekateri člani zasedbe. Nas je Peška, v bistvu Pero srce, je bil prvi v začetni kole Pero srce, da bi bil, ne, ker nam ga je pač Peška ponudila, ma potem smo rekli, da bomo rešili bili samo tako oži člani, niti ne oži člani, ampak samo tako pač, da ne bo bilo toliko ekskluzivno. In v bistvu smo pač potem naredili neko kritiko Božiča. Satirični muzikal je brezdvomno pričaral domače in predvsem humorno vzdušje, ki je med drugim svoj temelj gradilo na internih šalah rednih obiskovalcev te najstarejše koprske betole.
Vsemogočnemu Bogu su in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogokrat teraso zakadil in dosti krigel razbil. Glavno vlogo predstave je odigral poet in performer Vid Karlošek, zmagovalec letošnjega festivala mlade literature Urška. Upam, da še letos crknem. Tokom predstave pa smo okusili tudi kanček drag šova, ki ga je za nas pričaral Martin Koradin v vlogi Marije oziroma Marajah. To je tudi edina oblika drag šova, ki jo trenutno najdemo na slovenski obali. Prvi pravi pa se je zgodil le nekaj mesecev nazaj v Centru mladih Koper, ravno na Koradinovo pobudo. Stvar je, da ful čutim manjkanje drag kulture v Kopru in nekako po mojem podzavestno kompenziram temu. Ne? Mislim reč, tako, mi je brez veze biti igralec, če je takšen večji efekt, če sem v dregu, naprimer. Ne? Svoje občutke glede predstave je z nami delila tudi mlada igralka Ivona, ki pa se v okviru kolektiva Pero srce ukvarja tudi s poezijo. Sem ful zadovoljna, nismo niti enkrat pozabili teksta, kar je malo presenetljivo za tako v koliko kratkem času smo dejansko naredili to predstavo. In mi je bilo ful všeč, da smo nasmejali folk, to je vedno ful lepo. In mogoče je malo težje, kot se zdi. Gledalci so z glasnim smehom in bučnim aplauzom vsekakor pokazali svoje neizmerno navdušenje nad božično kreacijo mladih Koprčanov. Meni se zdi tako super, da so inkorporirali vero, tako da ozaveščajo, ne, še posebej na ta dan. In se mi zdelo, da so dali tak twist na vse to skupaj, se mi zdelo res mega. In ja, tako... Vsi so bili neverjetni, absolutno najboljše jaslice, na katerih sem bila. Premagajo Postojnsko jamo, neverjetno. Ful je bila dobra in v teoriji in izvedba, publika itak najjača, res top. Sodelovanje kolektiva Pero srce in zasedbe Peška se je v takšni obliki zgodilo prvič. A po dobrem odzivu publike in neizmerni kemiji med igralci ter glasbeniki lahko v prihodnje pričakujemo še kakšen hudomušen muzikal. V sredo smo obiskali koncert v sklopu cikla Piranski glasbeni oder, ki ga organizira Auditori Portorož. Prisluhnili smo piranskemu glasbeniku Denisu Beganoviču, ki se je predstavil s kvartetom. Sloviti pozavnist je začel igrati pri rosnih 8 letih v piranski glasbeni šoli z inštrumentom bariton. Po 3 letih so mu dodali še pozavno, ki je od takrat več ni spustil. Začel sem igrati v orkestru in bilo zmeraj boljše, zmeraj lepše. Potem sem šel na srednjo glasbeno. V Mariboru leto, prvi pa je šel učitelj pozavne učiti v Ljubljano, v srednjo, tako da šel za njim. Po končani srednji gledal sem šel v Rotterdam na jazz, v Ljubljani sem delal klasiko. Potem sem bil v Gracu eno leto in na koncu sem končal v New Yorku. Tako se je začelo. Skozi leta se je spogledoval z glasbo številnih znanih jazz pozavnistov, saksofonistov, trobentačev in pevcev. Največji navdih pa je našel v velikih klasičnih skladateljih. Pri svojem ustvarjanju inspiracijo črpa od vse povsod, skladbe pa v celoti napiše sam. Kar se tiče sodelovanja, se ponovadi zgodi samo takrat, ko je treba, ko je prisotno miksanje, oziroma produciranje ali pa aranžiranje, če je v kakšnem žanru, ker nisem najbolj doma. Drugače delam sve sam, v smislu pišem sam. In od njih pa je iz vsakdanjega življenja dosti krati sanj. Tako da ja, nekako iz filmov tudi dosti. Nekako tako. Kljub temu, da je nastopal na številnih glasbenih prizoriščih tako v Sloveniji kot v tujini, je v sredo na domači oder gledališča Tartini Piran stopil prvič.
Njegovemu kvartetu s kontrabasistom Petrom Smrdelom, pianistom Maticem Štembergerjem in bobnarjem Žigo Smrdelom so se pridružili tudi gosti. Violončelistka Melina Karampali, pevka Zala Smolnikar in pianister, skladatelj Sašo Fajon. Začeli so skladbami iz Denisovega prvega albuma, nato pa dodobra predstavili nove skladbe, ki jih boste kmalu lahko slišali na njegovem drugem albumu. Drugi album je ful bolj intimen primerjavi s prvim. Zato, ker je ni bobnov, oziroma samo dve skladbe, ali pa ena boste imeli bobne. Drugače je minimalna kitara, kontrabas, pozavna, tu pa tako še klavir. Tako da je ful intimno, ful dosti bolj intenziven v primerjavi s prvim, vsaj meni, emocijsko. Pri svoji glasbi se ne omejuje na določen žanr, saj jo težko umesti samo v en okvir. Ustvarja tisto, kar začuti. Ker res mi je težko. Slišiš in malo džeza, malo filmskega vzdušja, malo popa, ne vem, malo kantautorskega, malo res vsega. Tako da sanja se mi ne, da bi mi rekel, kakšen žanr igraš. To ima zmeraj problem, tudi s festivalem, kakšen žanr igrate, jao, kaj da rečem, moj. Ampak spet to ni odkrivanje tople vode. In mešanica vseh vplivov, ne. Pa se to vse razvije recimo v en zvok. Po njegovem je glasba pomembna vsem in kot pravi, bi svet brez nje kar eksplodiral. Morda bi lahko preživel tudi brez, da bi jo aktivno ustvarjal, brez tega, da bi jo vsak dan poslušal, pa sploh ne. Kot sam pravi, glasba ni njegov poklic, ampak njegovo poslanstvo. Tako da to je edina stvar, ki jo... Ne bom rekel, da znam delati, ampak katera se trudim delati čim boljše, katera me hrani duševno in s katero rad izražam svoje sporočile ali pa svoje čustva pač dobro. Ne. Delim z ostalim zaradi tega, ker se mi zdi lepa muzika, pa to ni egoistično mišljenje, ampak pač, če ne bi bila všeč moja muzika, ne bi pisal. Ne. Pa ne bi posnel sploh, ne. Denis Beganović je eden najbolj prepoznavnih pozavnistov na domačih glasbenih tleh in eden najbolj dejavnih glasbenikov na obali. Drugi album bo izdal marca prihodnje leto. Leto 2022 se zaključuje in z njim tudi Festival Grando, ki bo v novo leto pospremil še z zadnjim dogodkom letos. In zaključek 31.12. ob 5. otroška predstava z Stenom Vilarjem in Damjano Golavškom, najboljši par in prihod Dedka Mraza. Sledi pa prav poseben Silvester za mlade od 10. do 4. Old is Gold is House z Joe Montana, Paolo Barbato, Angel Lang, skratka, odlična zgodba. Z dogajanjem se počasi poslavlja tudi koprska Fantazima. Najdaljšo noč v letu bomo preživeli skupaj s skupinoma Neme Jugat in Bigfoot Mama. Dan kasneje, torej 1. januarja, pa bo z nami skupina Gedore. Naj pa še poudarimo, da bo drsališče v taverni odprto še do 8. januarja, dokler bodo tudi odprte hišice, ki jih imamo po Kopru z gostinsko ponudbo. Vstop v novo leto pa bodo popestrili tudi na ledenem otoku v Izoli. 31. decembra za silvestrovanje pa smo pripravili poseben večer. Povabili smo cover band imenovan New Jersey, the greatest cover band od Bon Jovija, ki bojo začeli in nekako nas popeljali v novo leto, zatem pa bojo vse skupaj nekako nadaljevali pa Lisjaki. Tukaj se ne zaključi, tako da prvi dan v letu bomo tudi aktivni in z nami bo naš znan legendarni Tuljo Furlanič s Kamnolomi. Na zadnji dogodek v letu pa vabijo še v gledališču Koper. Vsi gledalci in gledalke Megafona pa so seveda vabljeni tudi, da se nam pridružijo na uvodu k najdaljši noči v letu. Ob 19. uri 31. decembra bodo tukaj nastopili Eroika, Pop Opera Trio z res odličnim naborom pesmi, ki jih vsi poznamo in seveda, ki jih bomo lahko tudi skupaj z njimi zapeli. A mi boš kaj prinesel letos? A ti si že prinesel? Meni nisi nič dal. Ma si falil naslov. Na Megafon je treba poslati. V glavnem,
Danes smo za vas pripravili eno manjšo presenečenje in sicer voščilo naše cele ekipe Megafona. Pa si poglejmo, kakšne neumnosti smo zganjali. Pija, po čem si boš zapomnila letošnje leto? Zapomnila si bom potem, da sem nedelje preživljala na volitvah, potem, da je prišel ven Trikotnik žalosti, en odličen film, pa potem, da sem zvedla, da samorogi kakajo mavrice. A potem, da tudi v Kidričevi nekaj dogaja. In seveda potem, da smo na obali, oziroma v slovenski Istri, dobili novo televizijo, in da lahko gledamo v Kopru, Izoli, Piranu, Ankaranu, še kaj drugega kot TV Koper. Leto 2022 si bom zapomnila kot leto, ki je bilo polno izzivov in nekih novih situacij, ki jih je bilo treba reševati. Bilo je zelo pestro, ampak sem se dosti naučila. Torej, gospod Mraz, po čem si boste vi zapomnili letošnje leto? To leto si bom zapomnila po številnih spremembah, tako v osebnem življenju kot tudi kariernem. Konec korone, recimo, in to je to. Ja, marsikaj se je zgodilo v tem letu. Recimo sem odprl svoj prvi SP v Sloveniji, sem se zaposlil na Megafonu, sem delal marsikateri projekt. Tako da iz osebnega vidika je bilo leto rasti. V bistvu sem v letošnje leto zapomnila po nekem neprestanem postopanju izven cone obdobja, in ker je to leto bilo neka ogromna prelomnica zame. In se v bistvu ful veselim novega leta, da vidim, kaj vse mi bo še prineslo. Natalija, po čem si boš zapomnila letošnje leto? Letošnje leto si bom zapomnila po novi službi in izjemnih novih sodelavcev. Uglavno odpravili smo COVID ukrepe. To je številka ena. Obala je dobila Megafon TV, tudi to se bom zapomnil. Na osebni ravni nič ni slabše, to je kar se želi. Nažalost, predvsem po negativnem, recimo po radikalizaciji desnice, tako svetovne kot slovenske, recimo če se pomislimo na vdor Kapitol ameriški, pri nas pri uničevanju javnega servisa, zdaj mislim radio televizije, pri tem, da so uničevali razne podsisteme, kot je policija. Če pa grem malček na pozitivno, predvsem po rojstvu svojega prvega otroka in po novih sodelavkah, ki jih večinoma precej, se z njim precej dobro razumem, razen s tem gospodično, ki drži mikrofon pred mano. Zato, ker sem ti porinila kamero pred obraz. Točno to, točno to. Zapomnil si bom potem, da smo najbrž da prebili rekord izdaje tiskanega medija na obali. Megafon smo izdali v 25 tisoč izvodih, kar je tudi za večje izdajatelje velik napor. Predvsem potem pa po dobri ekipi, ki ga je delala. Potem, da smo odprli novo lokalno televizijo, Megafon TV, pa po različnih spremembah, malo v življenju, malo v svetu. Lahko bi si ga zapomnil po več veselih zadevah, ampak tudi bo pa v naslednjem kaj več, ne? Kaj je lepšega. Torej, bil sem v Bruslju na izmenjavi, to je bilo zelo zanimivo. Začel sem delati tu na Megafonu kot snemalec in v montaži, to je bilo tudi omembe vredno. In zelo sem se imel fino, v glavnem tako relativno uspešno leto bi lahko rekel. No. Spoštovana kolegica, konec leta se bliža, po čemu si boste zapomnili to leto, ki mineva? Pa evo, leto 2022 je bilo kar naporno, polno leto, fulenih pretresov, ful dobrih stvari, tako so se izmenjevali, tako da je še ta december bil za popenit na pet. Ampak zapomnila si ga bom seveda po novi službi, tukaj na Megafonu, po novih izkušnjah, po v bistvu zadnjih treh mesecih precej novih veščinah, ki sem jih osvojila. Tako da to bi rekla zdaj v tem trenutku.
Kaj pa sodelavci, moški predvsem? Ma super sodelavce imam, en boljši kot drugi. Kaj si pa želite za gledalce v naslednjem letu? Ma gledalcem želim, da en navihan obrat, nov obrat sonca, ne? To v bistvu je point. In naj bo leto pozitivno in polno energije, predvsem to, tako da upam, da bomo zmogli te nove izzive, ki nas čakajo. Kolikokrat smo rekli dedek Mraz? Dedek Mraz, un z belo obleko, ne rdečo. Kje si videl Božička 29. Kdo ga je pripeljal sem? Ti? Ti? Lej, tisti, ki ga je pripeljal, naj ga spravi ven, če ne leti skupaj z njim, jasno? Kaj se smejiš? Mislim, ej, moraš, vse moraš sam. Imaš kakšno voščilo za naše gledalce? Ja, torej gledalcem želim, da bi bili tako radostni, kot sva midva z gospodom Božičkom trenutno. Veliko zdravja, veliko sreče in pa predvsem tudi tega, da bi se spomnili, da tudi če zjutraj ostanete slabe volje, da ko pridete v banko in za okencem vidite delavko ali delavca, te slabe volje ne stresete nanga. Ker mislim, da vedno več nas bo in bolje, kot se bomo imeli, bolje nam bo. Tako da naj nam bo dobro tudi v letu 2023. Nič pretresljivega, samo veliko sreče pa veselja v novem letu, pa čim več branja megafona. Ja, gledalcem želim, da pogumno stopajo v leto 2023 in se spopadajo z izzivi brez strahu in z ljubeznijo. V letu 2023 vsem želim, da lepo skrbijo zase, ker je pomembno, kako se počutimo, ker tako vplivamo nase in tudi na druge in bo svet lepši. Srečno! Ja, želim gledalcem, da bi lahko izpolnili svoje želje in mogoče tudi une stvari, ki so odlagali več let, mogoče tudi zaradi korone, da bi lahko zdaj pač življenje se nadaljevalo tako, kot se je prej in da bi lahko se tudi mogoče iz tega kaj naučili. Ne? Vsem gledalcem pa želim, da delajo stvari s srcem in da se imajo samega sebe prvo radi. Sve najboljše v novem letu, gledajte Megafon TV, naprej bomo že svi dobre. Pa da bi naslednje leto čim bolj mirno preživeli, s čim manj stresa, da jih ne bi delodajalci pritiskali na njih po višjih dohodkih in še kaj takega. Ne se preveč sekirati, delajte to, kar vam je všeč in ne to, kar vam ni všeč. In ja, imejte se radi, to je zelo pomembno. Dejte si dosti ljubčkov in dosti objemov. Nič, srečno v letu vsem, še posebej mojim nonam. Čau, none. Zdaj se na televiziji, lahko se pohvalite. Ne vem, glejte nas in boste izvedli. Kaj tako?